Huawei Mate 20 Pro. Top 5 lastnosti. Jo, živijo, čau. Najbrž si že slišal, da ima Huawei nov telefon Mate 20 Pro. Ta serija je predvsem usmerjena na bolj zahtevne uporabnike, zato ker ima tale fonzi najbolj hude zadevščine pod pokrovom, kar jih sicer najdeš ta trenutek med telefoni. Ampak gremo mi po vrsti. Prva top lastnost, zaslon in videz. Ta nov Mate 20 Pro se od prejšnjega modela vizualno najbolj razlikuje po zaslonu. Ta nov ima namreč zdaj ukrivljen zaslon plus zarezo, ena taka Huawei-jeva lastnost nova, in zdaj po diagonali meri 6,39 palca. Mogoče se ti to zdi veliko, ampak brez skrbi, telefon super paše v roko, je ful priročen, predvsem zato, ker sploh nima več robov. Skratka, to je ultra huda zadeva, ki nudi tudi ultra hudo resolucijo, ločljivost, ki jo podpira OLED tehnologija plus HDR. Kot lahko opaziš, na spodnji strani ni več tistega prostorčka, kjer bi lahko bil senzor za prstni odtis, niti na zadnji strani ga ni, ampak to je že druga stvar, varnost. Telefon je zelo zaščiten, namreč odklepaš ga lahko z prstnim odtisom, ki je zdaj skrit pod zaslon. Vidiš, tle se taka ikonca pojavi, daš prst gor in se odklene. Da ima telefon čitalec prstnega odtisa pod zaslonom je trenutno še zelo redkost med ostalimi telefoni, verjamem pa, da bodo tekmeci kar malo začeli slediti temu novemu trendu. Druga napredna stvar pri varnosti je pa 3D skeniranje obraza. Tukaj v tejle zarezi ima Mate 20 Pro tak projektor. Ta projicira enih 30 000 nekih pikic na obraz in s tem prečesava obrazne linije. In ko ugotovi, da je njegov lastnik pred kamero, se odklene. Skratka, zadeva prepoznava obraz veliko bolj napredno, kot so to počeli prejšnji modeli, veliko težje je telefon pretentati s kakšno fotko ali pa videom. Skratka, res naredi 3D model tvojega obraza in si ga zapomni. In zdaj seveda končno tretja top lastnost, nova kamera. Glej, to je zame in tudi za večino folka, ki ga boš mogoče vprašal, eden najboljših izpopolnjenih fotografskih telefonov na trgu. Pika. Zakaj? Skratka, odzadaj imaš trojno lečo. Nič drastično novega, ampak pazi. Ena je osnovna, cool. Druga je wide leča, najbolj top lastnost tega telefona. Potem tretja je zoom leča, hkrati pa kamere omogočajo še zajemanje makroposnetkov. Torej lahko s telefonom fotkaš wide, obično, povečave in makro. Mislim, cel spekter imaš pokrit sam s telefonom in to je, ne vem kaj sploh ne rečem, pač fenomenalno. Da sploh ne izgubljam besed, koliko so nočne fotke, pa da zadeva snema 4K video, pa ima stabilizacijo videa in tako naprej, tako naprej. Četrta stvar, procesor. Jep, Mate 20 Pro uvaja tudi nov procesor, Huawei Kirin 980. To je prvi procesor na Androidovem telefonu, ki je narejen v 7-nanometrski tehnologiji. To v bistvu poenostavljeno pomeni, da je 75% bolj zmogljiv kot prejšnje generacije in hkrati veliko bolj varčen. Kot veš, je telefon tudi pameten, ampak po novem ima ta zadeva kar 2 enoti za procesiranje umetne inteligence. Res zelo pametna zadeva in posledično tudi zelo enostavna za uporabo. Čeprav je to taka high-tech naprava za ljubitelje tehnologije, jo bo zaradi umetne inteligence lahko uporabljal tudi mulc ali pa neka bakica. Mogoče bakica glih ne, ampak ena mama pa že. Evo, in peta stvar, baterija. Telefon ima zdaj ogromno baterijo, 4200 mAh. Ta mi dejansko iz prakse ti povem, zdrži tudi 2 dni, če ga malo bolj zmerno uporabljam. Če ga pa ful uporabljam, imam na koncu dneva vsaj še 40%, če ne več. Ampak to sploh ni glavna odlika te baterije. Namreč, meni je najbolj kul to, da se telefon od 0 do 70% nafila v pol urce. In to je prvi telefon, ko ga vklopiš, dejansko vidiš, kako procenti letijo gor, ko se fila. Res sweet zadevščina. Pa tudi to še ni vse. Mate 20 Pro je prvi telefon, ki omogoča brezžično polnjenje drugih naprav. Predstavljaj si, imaš kao pametno uro, daš na telefon in se ta fila, ali pa imaš brezžične Bluetooth slušalke, ki daš gor in se te filajo. Top zadeva. Evo, to je bilo to, top 5 lastnosti o Mate 20 Pro. Upam, da ti je video cool, da si izvedel kaj pametnega, nekaj novega zagotovo. Subscribi na naš YouTube kanal, polajki video in se vidimo kmalu.